Ole, živa, zdaj vam bom povedal, kako na Facebooku tele Soros fašisti cenzurirajo objave. Zdaj, algoritmi so narejeni tako, če ti daš na svojo stran, da to vidi maksimalno 25 ljudi. Zakaj? Zato, ker so dali opcijo. Še 200 dali zraven. Včasih je bilo to vedno, zdaj je pa občasno ali nikoli. In ta srednja nastavitev je na občasno, ampak ta občasno. Je njihovo občasno in je to lahko tudi 10 let. To se pravi, da morate iti vsakega prijatelja posebej poklikati, pogledati, kdaj boste od njega dobili obvestilo, ker zdaj imate tri opcije, ne vedno, ne samo eno vedno, ampak občasno ali nikoli ali pa vedno. No, ko vi to naredite, vmes, ker ste dol, vam oni nazaj nastavitve spremljajo, tako da praktično ne morete nič narediti. Meni so zdaj zablokirali deljenje po skupinah, ene par dni nazaj. No, pa sem dal pa na zasebno, ne? No, tle pa poje napiše error. No, praktično Facebook je neuporaben, tako da veste, no. Če to meni delajo, bojo tudi drugim. Pa še nekaj sem ugotovil. Tlele mi je ena prijateljica napisala. Bom pogledala, trenutno mi podatki ne delajo, sploh ne morem odpreti, ne. No ja, kakorkoli. Ajde, boste vedeli, fašistični Facebook Soros, panda hudičevo.